Dača ima nov izgled. Ne samo modelov, ampak tudi značke, ki se je povsem spremenila in modernizirala. In moram reči, da izgleda fantastično. Tudi sam Sandero ima zelo všečen izgled in veliko tehnologije, ki jo imajo večji ter dražji avtomobili. Dača Sandero. Kaj že to? Je to najbolj prodajen avto v Evropi, če se ne motim, ne? Meni se zdi, da je tako. Ja, za tiste, ki dače ne poznajo prav dosti ali pa se niso vozili v kakšni moderni dači, si mogoče mislijo, dača, to pa ni avto, ki bi ga kupil, to je pa avto, ki ga kupijo ljudje, ki nimajo denarja za kaj boljšega. Ne? Ampak stvar v bistvu je daleč od tega. Zato, ker moderne dače se peljejo fajn, zgledajo fajn, notri imajo veliko dodatne opreme, ki jo lahko daš, ok, niso več mogoče res tako poceni, da bi rekel, ja, to je pa avto tako za porabo, da ga kupiš, ne, potrošni material. Ampak vseeno, začneš se razmišljati, zakaj bi si v bistvu kupil nekaj dražjega, ki bo v bistvu imelo enako funkcijo kot tole, samo z mogoče malo več moči in pa udobja. In ja, kaj tukaj notri sediš, pa voziš, pa si misliš, pa se kaj pa manjka te v avtomobilu. Imaš volan, ki je dober na tip, pa tipke fizične na volanu, imaš limiter za hitrost, imaš tempomat. O, Madonna, kakšna velika luknja, kaj so pa to naredili? Imaš infotainment zaslon, ki je dosti visoke resolucije, dela krasno, poslušaš gor svojo Bluetooth glasbo preko mobitela, se pogovarjaš, Android Auto tudi podpira, na levi imaš tako držalo za mobitel, da ga lahko daš gor, če imaš, ne vem, navigacijo ali podobno. Potem pod tem imaš USB vhod, da lahko telefon tudi polniš. Zelo mi je všeč, kako je narejena tale armaturna plošča, tak zanimiv dizajn, lep je. Fizične kontrole za klimatiziranje imaš, ledice spredaj, klimatsko napravo, še celo strešno okno stekleno imam, ki ga lahko tudi odprem. Evo, zdaj mi je mraz, tako da bom raj zaprl. Kaj še manjka? Pa boš zdaj rekel, ah, ne govori o slari, ta avto ne bo nikoli tako udoben ali pa rafiniran oziroma civiliziran pa močen kot pa en avto, ne vem, za 30 tisoč evrov. In ja, ja, v večini primerov se bom strinjal s tem, ampak dobiš pač to, kar plačaš in tule dobiš ogromno za to, za svoj denar v bistvu. Ker res, vse pravim, nič kaj mu ne manjka. Ja, ok, imaš samo tri cilindre spredaj, pa imaš pač samo en liter prostornine, oziroma mislim, da 0,9 litra prostornine. Ampak za tak avto, ki je malo lažji, je pravzaprav čisto zadosti. Pa čeprav jaz nisem najbolj navdušen nad tricilindrskimi motorji. Tale menjalnik je tisti standardni dačin menjalnik, ki že poznamo, nič posebnega ni. Čisto v redu je za vsakodnevno vožnjo. Želel bi si mogoče, da je malo bolj natančen, seveda, absolutno, ampak, lej, ni problema za to, kar bi se avto uporabljal. Pa tudi volan je zelo lahek, servo je zelo ojačen, tako da to je perfektno za kakšno mestno vožnjo. Zdaj, trenutno imam porabo, no evo, zdaj spet padla. Porabo sem imel že 5,4 litre na litrov na 100 km, zdaj imam 5,2, tako da ves čas pada, ko se vozim normalno, zato ker veliko sem se ustavljal, pa pospeševal, pa tako naprej, tako da je bila poraba višja, kot bi bila drugače. Ampak mislim, da če bi bil res previden, pa bi se vozil takole po takih cestah počasi, bi lahko dobil tam nekje 4,5 litre na 100 km. Ampak všeč mi je to, da pri dači ne rečejo samo
Ok, prav, to je poceni avto, bomo vse ceneno naredili. Ceneno plastiko, ceneno to, ono, tretje. Ne, ampak se res v bistvu potrudijo, ne? Potrudijo, da naredijo tukaj mečkene detajle. Tole malo bolj zanimivo, armaturno ploščo, volan. Pri vseh stvarih so se nekam potrudili, da bi za nižjo ceno vseeno naredili nekaj zanimivega, dobrega. In jim je uspelo. Tudi ta znak dača, ne? Prej si videl dača, pa si rekel, zanimivo, ampak ti znak sprede bi jaz spremenil, ne? Starinski dačin. Zdaj pa je tak modern, nov dizajn, še celo tu na volanu piše dača, ampak s takimi modernimi fonti in mi je res zelo všeč. In ta splošna zadeva, kako je avto narejen in kako so ga oblikovali, moram reči, da je pohvalno, všeč mi je. Dača Sandero se začne pri 14 tisoč evrih. Za polno opremljen model z motorjem, ki ima vgrajen tudi pogon na plin, pa boš odštel slabih 18 tisoč evrov.